Spomnim se, kakor da je bilo prejšnji teden. Ker je bilo? 14. februar. Z Valentinovo sem dobil od punce čistila za čiščenje avta. Ob 7. so šla na večerjo in takrat sem nazadnje videl svoje čistilo. Dokler nisem prišla nazaj, okrog 9. ure, je nekdo ukradel moje čistilo. Veliko ljudem se to ne zdi nič resnega. To je kriminal. Men se je svet porušil. V tem kratkem času, v 2 urah, sta bila samo 2 v hiši. Potr, pa moj. Oba vse zanikata. Zakaj pa mu je še ukradil? Jaz sem penzion na duet. Jaz sem njegova mami. Jaz mu ne bi nič ukradlo. Kaj se ne vem več, kjer mu ne verjamem. Sem Matit Čebul iz policijske postaje Kranj, številka 1312. Bil sem prvi na kraju zločina in v svojih 20 letih takšnega prizora še nisem videl. Kdo je lahko ukradil moje čistila? Jaz se ne zastopam. Potter, lasten Potter. Mat, kaj mat drapto? Ne zastopam. Osumljena oseba tega krutega zločina spada v zapor. Oh, se pravičujem za zamuda, ki sem malo zbucal. Kradu, jaz. Čistila? Nič novim v tem.